Pred kratkim so na Inštitutu za slavistiko v Gracu priredili dan slovenske kulture, kjer so gosti dobili vpogled v splošno slovensko kulturo. Posebej za študente so nudili obširne informacijske stojnice o študiju slovenščine v Sloveniji. Za dobro vzdušje pa so poskrbeli glasbeni nastopi, gledališka igra in zaključna zabava. Slavnostna dvorana, poslopje, v katerem so prostori inštitutov za prevajalstvo in slavistiko, je nudila primeren prostor za spored Dneva slovenske kulture v Štajerski prestolnici. Pri uvodnih govorih so med drugim poudarili zgodovinsko vlogo Graca za slovensko kulturo. Že ime je slovansko, ne, Gradec. Razen tega je tukaj študiralo ogromno število študentov, pravnikov, zdravnikov, pisateljev. Kot smo slišali, so nekateri tudi ostali in so potem tukaj propagirali slovensko kulturo. In ne pozabite, da je Graz bil do 18. leta, 20. stoletja, je bila predstolnica Štajerske, ki je bila edina in kjer več kot 40% so govorili slovensko. Glasbeno je prireditev olepšal zbor kluba slovenskih študentk in študentov v Gracu in s tem predstavil pomembno vlogo slovenske društvene dejavnosti v glavnem mestu Štajerske. Jožica, ki si mlako sem te iskal, ne laži mi ljubovim daru, te je meško. Eden od glavnih namenov tega dne je bilo informiranje študentov, ki se zanimajo za študij slovenščine v Gracu ali na drugih univerzah. Nekaj plakatov je o Sloveniji, o mestih slovenskih, imamo pa še eno informacijsko točko tudi o prevajanju, tolmačenju oziroma o Združenju Univerzitas, Združenju prevajalcev in tolmačev, tako da želimo malo propagirati študij slovenščine. Z Dunaja se je pripeljal tudi veleposlanik Republike Slovenije, ki je kazal navdušenje nad dogodkom in kakovostjo slovenistike v Gracu. Tukaj je študirala številna plejada slovenskih intelektualcev, pisateljev, ustvarjalcev, tako da je to zelo, zelo, zelo velik dan danes. Tudi vidim, da slavistika na Graški univerzi ima popolnoma drugačen status, kot ga ima na Dunajski univerzi, tam je žal še zelo v začetnih fazah in soočena z velikimi problemi. Gosti Dneva slovenske kulture so lahko v gledališki predstavi videli prizor iz življenja ustanovitelja graške slovenistike Janeza Nepomuka Primica, ki je tudi za današnjo mladino vzor. Redko kdo tako ljubi slovenski jezik, kot se mi zdi, da ga je ljubil Primic. Tako da mogoče se lahko, kar se tega tiče, po njem precej zgledujemo. Organizatori so bili navdušeni nad številno publiko in nameravajo iz Dneva slovenske kulture v Gracu razviti stalnico za promocijo slovenščine, ki na Štajerskem postaja vedno bolj priljubljena. Treba se zavedati, da se trenutno uči na obveznih šolah na Štajerskem skoraj 500 učencev slovensko. Tega še nikoli ni bilo in nam to daje nuljiva upanje, da delamo še naprej in delamo reklamo, ker je pa slovenščina majhna, to ni neki ruski medved, ki se ga vsi bojijo, to je miška, ki lahko še tako piska, se jih nihče ne bo bal in zato moramo pač gledati, da imamo čim več propagande. Po uradnem delu so se vsi udeleženci zbrali v dvorišču in ob glasbi uživali tipične slovenske dobrote. Manjkalo pa seveda tudi ni vina, ki spada med najboljše ambasadorje slovenske kulture.